Tako, ja, vzdušje narekuje rezultate, tako da lahko sami sklepu ste, da je vzdušje fenomenalno. Se bo že na začetku odlično, zdaj pa rezultate samo to nadgrajuje. Ne? Ne, meni paše, da sem non-stop v gibanju. Ne? Vsak dan se nekaj gibam in tako, če graš tekme, si non-stop v ritmu. Zaenkrat se ne pritožujem, pripravljeni smo odlično, tako da upam, da bo šlo tako naprej kot celotne ekipe. Utrujeno se čuti po tekmi, mogoče naslednji dan, danes je že v redu. Ne?